Jaz vas vse prav lepo pozdravljam v današnji Zoom kavici, v kateri se bomo pogovarjali o smučanju slepih in slabovidnih. In jaz sem zraven zapisala vprašanje, norost ali realnost. Zdaj, če bi vprašali nekoga, ki ni prav zelo povezan s svetom slepih in slabovidnih, ali misli, da slepi in slabovidni lahko smučajo, bi bil odgovor zelo verjetno nikalen. Ampak resnica je drugačna. Slepi in slabovidni res lahko smučamo. In to bomo danes raziskovali skupaj z našimi številnimi gosti, ki jih prav lepo pozdravljam. Pozdravljeni. Zdravim. Živjo, dober dan. Ja. Zdravo. Zdravo. Dušan, vi boste prvi, ki vam dajem besedo. Zato, ker ste pred kratkim pripravili en članek, v katerem ste raziskali zgodovino smučanja slepih in slabovidnih v Sloveniji in tudi širše. Ja. Dober dan sem skupaj. Ja, jaz moram reči, da sva se nekje sredi decembra z Brigito pogovarjala, pa me je prosila, da če bi najdel kakšne podatke o Pavlu Janežiču, ki naj bi bil prvi smučar na slovenskem oziroma v svetu. Pa se je pa nabrala toliko tega materiala, da sem kar napisal en članek, ki bo šel drug teden v obzorju okrog tega. Ne? Zdaj, pravzaprav, Brigita, če bom predolg, me kar prekini. Zdaj, pravzaprav ne vem, kje naj začnem. Ne? Zdaj, bom kratek, glede na to, da se bo lahko določene stvari prebrale po naslednji teden. Ne? Torej, nekako prvo smučarsko tekmovanje na svetu, ki je zabeleženo, je bilo leta 1948 v Avstriji, ki naj bi sodelovalo 17 smučarjev. Invalidov, se pravi, govorimo o invalidskem smučanju. Zdaj, a so bili slepi zraven tega, še nisem uspel ugotoviti, ampak dejstvo je, ne, da je leta 50 se je začelo pri nas smučanje na Gorjušah, ko sta sošolca Tine Košir in Pavle Janežič se prvič poskusila smučati. To je potekalo približno takole, da je Pavel Janežič, ki je imel nesrečo med drugo svetovno vojno, 12.2.44, je pač en dinamit, so se igrali in ga je oslepelo, trgalo mu je eno roko so mu pa rešili. Ne? Zdaj Pavla Janežiča bi starejši člani poznali, ker je bil zelo aktiven pri civilnih invalidih vojne in je uspel, da so dobili pač te dodatke oziroma pač ta plačila, penzija ali karkoli že. Tako da je iz tega stališča, ne, drugače študiral germanistiko in angleščino, bil je odličen šahist. In je bil zaposlen pri elektrogospodarstvu Slovenije. V tretjem razredu, oziroma leta 50, je pač sta z Tinetom začela smučati, 73. leta sta pa dobila oba Bloudkovo priznanje. Naj povem, da je Bloudkovo priznanje je nekaj, kar ne zahteva biti svetovni prvak ali olimpijski ali kakorkoli, ampak je to priznanje, da je nekdo naredil nekaj velikega na področju športa, kar se kakor Tine pa Pavle sta. Torej, Pavle je imel družino, dva otroka, Miha in Jureta, umrl je pa leta 2015 v enem domu. A ne? Zdaj, če še lahko Brigita sam še tako prebere mene zadeve iz spomina Tineta Koširja, se mislim, da bo drugi govorili o njem, a ne? Je to bilo približno takole, pač pravi, ne? Je pa zginilo. V glavnem bilo je takole, sta Pavle pa Tine sta šahirala in vstopila od sošolka in pravi,
tako nekomu, a ni škoda, da Pavle ne more, da ne more smučati. In ona dva se spogledata in rečeta, a greva. Ne, in sta obul, in je potem Tina obul smuči Pavletu in mu je povedal, kako naj smuča, in ga je objel, in potem sta šla po bregu navzdol. In seveda, Pavle je bil na smučeh, Tina je bil, bi rekel, v čevljih in je tekel z njim, dokler se mu ni on odpeljal. In sošolci, ko so to videli, so rekli, ma ta dva sta pa norca. Ne. Nekako tako se je začelo, potem sta recimo 53. leta sta se naučila že, da sta smučala objeta, sta uporabljala žičnico v Kranjski gori in sta spet presenetila svoje sošolce na ta način, da ko so se oni vračali iz celodnevnega izleta iz Planice, sta ta dva v Kranjski gori se spustila po bregu dol mimo vlaka in sta, pri tem sta na srečo zgrešila dva avta, ki sta peljala po cesti, skratka, preživela sta. In to je pol nekako se je začelo s tem smučanjem. Tina je potem bil vzgojitelj v centru slepih, v zavodu slepih in slabovidnih in je potem 13 otrok je prišel do njega in so rekli, da bi želeli tudi oni smučati, seveda niso imeli pa ničesar, pa je potem Tine nekako zbral, zbral vso opremo in vse te stvari s sponzorjem in so šli na okroglo. In so potem na okroglem so se tam učili smučati, s tem, da si je Tine že prvi dan zlomil nogo in so že si mislili, da bo konc s tem tečajem, s prvim tečajem, ampak je bil Tine tako trmast, da je enostavno, kljub temu, da je imel gips na nogi, je smučal z njimi. In skratka, je pa tako, še to, če še povem, ne, da je, so naredili teren, najprej so mogli pač spoznati smuče, potem so tekali okrog, naredili so stezo za smuk, mislim, za smuk, ja. Ja, za smuk, ja, pa za tek, ne, in za tek je bil v krogu, mislim, da je bil 250 metrov, a ne, ampak je bil v krogu, tako da so lahko tekli, pa več smučin so imeli okrog, no, in tak, nekako so tako začeli. Potem so bili pa različne zadeve, recimo na okroglem smuk pošel na dolžini 150 metrov preko bočja, slalom 150 metrov s tremi vraticami, pa tek na en kilometer. To so imeli, bili so pa, bi rekel, sodniki, ki so stali recimo in so usmirjali levo, desno ali pa s piščalko, tako da nekako to je bilo. Leta 1966 je bilo prvo državno prvenstvo v smučanju jugoslovansko, Slovenci smo takrat imeli že, ne vem, peto ali šesto prvenstvo, potem recimo, če še sam še eno zadevo, potem je bilo na okroglem, ne na okroglem, na Polžovem, to mi je pa Kreže pripovedoval, kako so tam smučali, kako so se spuščali dol po bregu in tam je tudi Triglav film je posnel film o tem smučanju, tako da ga v Tržiču, v muzeju ga hranijo in je rekel Kreže, da so rekli, ja, pa nobenega paca nimamo, ne, vi tako dobro smučate, to sploh ni atraktivno, ne. Na kar je šel Kreže, pa je rekel, v redu, bom pa jaz padel, a ne. In je šel na vrh brega, se spustil dol in atraktivno padel, tako da je smučke so šle v eno smer, on v drugo smer in je končal z obrazom v snegu, a ne. In potem so stali nekaj časa in so gledali, so rekel, mater, pa ga si ni kaj naredil, se hitro gor pretekli do njega, no, Jože, Jože, kaj je, kaj je? Je rekel, neč, žejen sem. No, tako, zaenkrat, če ne boš pa kaj še vprašala. Dušan, če sem te jaz prav razumela, je zelo verjetno, da smo prav v Sloveniji začeli z alpskim smučanjem slepih in slabovidnih in s poučevanjem tega. Ja, jaz tudi mislim, da je bilo, čeprav lastijo si ga recimo Američani, ki so pač, mi smo mali narod, a ne, in pol dejansko. Američani pravijo, da se je vse začelo, ko je en Francoz, John,
Emer, učitelj v Aspen, Koloradu, je zaradi sladkorne bolezni, učitelj smučanja, je oslepel in je potem spočil prijatelja, se spustil dol. Ne? To naj bi bilo leta 1969. Norvežani pravijo, da so oni prvi začeli s tekom že v 50-ih letih. Je pa Tine Košir v enih svojih spominih nekje zapisal, da ko so prišli Norvežani v Slovenijo, so bili presenečeni, ko so ugotovili, da slovenski slepi dejansko smuk pa slalom vozijo, medtem ko so njihovi samo tekli. Super, Dušan, hvala ti za tele besede. Mogoče se še kaj vrnemo k tebi, Okay. ampak zdaj le bi pa jaz pozdravila med nami gospoda Štefana. Hvala. Štefan, vi ste pa osebno poznali učitelja smučanja gospoda Tineta Košerja, a ne? Ja, jaz sem bil leta 68 v Škofja Loki na izobraževanju za kot telefonista. Takrat je prišel tudi Tine Košir kot vzgojitelj in videl je, da je ena par nas je, bolj gibljivih pa športnih, je on nekje dobil, to, kar je rekel Dušan, to opremo, nekako ti je prinesel tri pare smuči in je nas pelo gor nad Škofjo Loko, na to hrib in je on nam razkazal tiste osnove, kako zavijati, kako plužiti, kako kristjane narediti, tiste stvari je on nam pokazal. Kaj več, pa da bi jaz z njim sodeloval, nisem, sem poj. Prvo slovensko tekmovanje v tekih je zame bilo na Pokljuki, zanimivo je bilo to prvo 69. leta je bilo tekmovanje na Pokljuki, slovensko. In takrat sem jaz prvič se seznanil s tekaškimi smučami. Ne moram reči, da sem bil kaj dober. Koraka še nisem dobro poznal, tako da sem vso 10-kilometrsko progo se poril s palcem, tako da je bilo dosti mučno to skozi prijeti. Bil sem pa tretji tam na Pokljuki, tako da me je pa en Brane Modor videl, da sem perspektiven in z njim sem pa začel smučati, me je naučil teka, korakov. 20 let sva sodelovala. Hodila sva po celi Evropi, tudi na Norveškem, kjer je Dušan rekel, da so Norvežani to. Jaz sem 69 leta šel na Norveško, so nas Norvežani povabili kot Jugoslovane. Gor smo imeli tekmovanje na 10 in 15 km. Bil sem 13, se spomnim. To, da jaz s Tinetom Goširom pa nisem več toliko sodeloval, vem pa, da je z Janežičem začel, to vem. Bil je pa zelo srčen človek, to moram reči, da je pa ene tri stvari je on počel, še razen tega, da je bil vzgojitelj, ne vem, kaj je počel še. Potem sem pa jaz začel svojo kariero s tem smučarijo. Bil sem na dveh olimpijadah, bil sem na Švedskem, Norveškem dvakrat, Švica, Avstrija, Poljska, Jahorina. To sem vse s tem mojim novim trenerjem ali pa kolegom sva presmučala. Pa te maratone, ki so bili včasih, ki jih zdaj ni več, vseh 5 maratonov sem dal skozi. Obloški, Trnovski, Doplanski, Cerkljanski, Cerkniški. To smo vse kot slep premagali. Tam je bilo pa 25 do 30 km za teč. Tudi dosti dogodivščin sem vmes dobil, ne. Se ne vem, da bi eno dogodivščino povedal, ne. Ko Kar sem povejte. tekel Trnovski tek, jaz sem bil za hrib zelo dober. Pa smo pa tam v hribu tekli, ne, tudi videči, to 2500 nas je bilo, ne, na maratonu videčih. Sam jaz, mislim, da sem bil slep. In prijemo tam v ta breg, jaz sem bil močen, sem pa rekel trener, enemu, ki je pred mano se matral nekje, rekel, daj se obakn s proge na uno progo, jaz pa slep ga zadaj. A veste, kaj je rekel? Koga pa vlačeš s sabo, doma bo pustil. To, ki je bil užaljen, da ga je slep prehiteva, a ne? A takih primerov sem ušel pa še, ne. Ker ljudje, ki
ne poznajo, kaj slepi zmoremo, so včasih tudi malo nesramen. No. Dosti je dogodivščine bilo to, se pravim. Dveh olimpijadah si bil tu, ena na Norveškem, ena je bila pa v Innsbrucku. Zdaj, ko sem tele skoke poslušal, sem rekel, evo, tle, od tele do skočišču smo imeli progo gor spravno, da smo mogli gor lavati, a ne, ker mi smo zmeraj smo po teh večjih tekmovanjih, ki so imeli videči, so nas ljudje poslali gor, da ni bilo treba na novo nič prirejati, a ne. Tako da smo skoraj po istih progah lavali kot videči. Na Norveškem sem bil na 25 km, 24. Na sam trasu nas je teklo po 60 invalidov iz celega sveta, ne so bili na olimpijadi. Tako da je izkušen lik. Bili smo pa velikokrat na Oskovnici. Ta Oskovnica, če ti kakšen trenerji, ki je slepe, je zelo primerna za slepe. Ker ti spust, ker je na Oskovnici, se izteka v eni grapi, tako da ne moreš kamor, kamorkoli zaviješ, greš nazaj v breg. Tako da je zelo primerno za slepe. Tam sem tudi, ker sem bil edini slep v Loki, smo šli enkrat na Oskovnico, na počitnice, tale zavod dal nas gor na smučarijo. In ten fant jaz sem edini slep, fantje so si tudi skakalnico naredili, tako manjšo, 10-12 km, ne, metrov je šla. In rekel, jaz sem včasih kot mulc še skakal, sem videl, kako se skače. Se rekel, ej, dajte, bo jaz bi tudi skakal. Je rekel, ti ne moreš, noš videl, da je udrinit, ne. Pa sem se pa jaz znajdel, se rekel, tlele, 2,5 m od začetka, od konca miza, mi dajte šivo zapičet med stezo, pa ki me bo šiva oplazila, vem, da imam še 2,5 m. In tako sem jaz tudi skakal na ta način, ne, to sem se sam znajdel. Pa smo skakali, tam 10 metrov sem lahko skakal kot slepa, ne. Vse to ni bilo veliko, ne, ampak za pas dosti. Tam smo tudi spust vozili, nismo rekli smuk, ampak spust. V spustu sem tudi v nekaj divščin imel, ker smo nek, ki je bohina, nek smo spust imeli, pa je ta Bizant Ivan je tudi naš direktor tega centra, on je bil zelo dober tudi v Hribovec, nas velikokrat v hribe pelo, pa tudi smučal je z mano. In je on dol bil kot štarter. Samo on je bil obrnjen proti nama, ne, jaz sem spust dol pelo, on je opul desno, desno, sam njegova desna je bila moja leva, ne. In me je zapeljal v grmovje, ne. Ja. To so take stvari, ki jih je treba se spoznati, a ne, ne pa. Enkrat mi je pa celo v grmovje spravil na ta način. Ne. Avtomatsko je sebe gledal, kje ima desno. Moja je bila pa leva, ki sem šel dol. Kaj bo še? Štefan, gospod Štefan, Ja. na kakšen način so vam spremljevalci pomagali pri smučanju takrat na začetku? Ja, bom povedal, lejte, ta moj trener, jaz sem tukaj lahko še Dušanu slike pokažem, ko sem laufal, da sem sam laufal. No, pri smuku, začetka sem se jaz za rame držal mojega kolega, da sva se spustila dol, ne v bed, kot je Janez Žič hodil, ampak sam za rame sem ga držal. Če je bilo treba zavijati, je on zavil, rekel, na moji strani bil. Če bo treba pa jaz zavijati, me je pa tako butnil z komolcem, da sem jaz kaj zavil. To je bilo to. Pri teku, če so bile take kočljive proge, sva se pa poruntala, da je on zvončke našimo vsi nazad, na hrbten za pas je zvončke našimo. Našimo zvončke in jaz sem sledil tem zvončkem, ne. Ni treba nič vpiti bilo. To je bila ena, sva se pa poruntala. Pa me pa tudi tole, ko vam je zdaj gor na glavo, ene walkie-talkie je dal ga, ampak ti si me ni odnesel, ker jaz nisem slišal zunaj, kaj se dogaja, veter je pihal čez ušesa na drugi strani, tako da me je bolj motil kot pa. Sam danes so ta elektronika, bi jaz svetoval, če so kakšen to ukvarjal, zdaj so te brezžične slušalke,
imate dol mikrofon, pa ga usmerjate. In zdaj obenih upitja tam, ne? To bo kar robotska vožnja, poj. Bomo do tega prišli še v nadaljevanju. Ja. Štefan, hvala za vse, kar ste nam povedali. Ja. Pred nami je še kar nekaj zanimivih gostov, čas imamo pa vseeno omejen. Tako da gremo naprej. Ivan, vas bom prosila, da poveste, kako je bilo smučanje slepih slabovidnih organizirano potem na zvezi in na društvih. Vem, da ste se v življenju lotili veliko različnih stvari, med drugim tudi smučanja. Ja, lepo zdrav, dober dan, voščim. Na začetku moram povedati, da sem pravzaprav jaz iz roba tega, bom rekel, obdobja, ko je bilo smučanje na tale način razmahnjeno, kot je znam zdaj le gospod Štefan predstavil. In zaradi tega sem se pravzaprav obrnil tudi na ena dva gospoda, ki jih morda Štefan ali pa jih prav gotovo pozna, in sicer eden je Ignac Kanc, Nace po domače, eden pa Janko Rupnik, tudi v bistvu slep, eden slep, drug slaboviden, ki sta ogromno presmučala, pretekmovala. In moram priznati, da sem mnogo kaj dobil potrjeno iz njune strani, tudi mnogo kaj sem zdajle spet strani gospoda Štefana dobil nekako sliko, da je ta slika, ki si jo nekako jaz ustvarjam v preteklem času smučanje slepih in slabovidnih, nekako kakor toliko točno. No. Jaz se namreč tega spomnim še zelo kot mulc. Je pravzaprav tako, da bi se jaz vprašal to, kar se je Branko Radmilović vprašal pred nekaj leti, ki je rekel, kaj je zakrivila naša mladina, da ne sme več praznovati dneva mladosti. Jaz se bi pa tudi le vprašal, kaj smo zakrovili slepi in slabovidni, da pravzaprav ne imamo več niti tekmovalnega, niti organiziranega smučanja. Dobro, nekdo pač reče, da je razlog tu, razlog drugje. Kako je bilo včasih? Torej, kot so mi povedali te gospodje in kot se sam nekako na robu, kot sem rekel, spominjam, je včasih vsaj nekaj od društev. Torej, govorimo zdaj o rekreacijskem smučanju, se pravi o smučanju za sprostitev. Temu so bolj rekli, ali pa smo rekli, zimovanje. Vsaj nekaj od društev je tovrstna zimovanja organiziralo vsako zimo. Vsaj za tri društva sem preverjeno dobil podatke, in sicer Celje, Ljubljana, oziroma za Ljubljano, za MDSS Ljubljana je to organiziral KPŠRD, Kulturno-prosvetno športno rekreativno društvo, ki je bilo pač ustanovljeno, mislim, da nekje v 50-ih letih, ravno z namenom krepitve športne, kulturne in izobraževalne dejavnosti. In vem tudi za Kranj, ne, da je tudi Kranj. Je pa res, da so ta društva organizirala na ta način, da ni bilo to samo za njihove člane, ampak so lahko tudi iz drugih društev člani hodili na ta zimovanja. To se pravi, možnost je bila, ponavadi so ta zimovanja bila več dni, oziroma kar tam en teden, kjer so se pač namestili v neki primerni namestitvi in, bom rekel, uživali celotedensko zimsko idilo. Pa ni šlo tle samo za smučanje, torej po eni strani smučanje, torej govorimo o alpskem smučanju, tek na smučeh in pa seveda tudi ostale dejavnosti, kot je recimo zimsko pohodništvo in podobno. Ne. Skratka, vsa ta rekreacija nekako je bila združena v teh zimovanjih. Druga stvar, ki je bila takrat, torej govorimo predvsem o 60-ih in 70-ih letih, se pravi, začetki so v 50-ih letih, konci pa v 80-ih, torej morda je malo pretirano reči konec, no, ampak vendarle, vsaj tistega, rečemo temu, zlatega obdobja. V 60-ih in 70-ih letih je bilo zelo razmahnjeno tudi tekmovalno smučanje. Kot je že gospod Štefan omenil, tudi ta dva gospoda sta mi potrdila, da sta bila kar na parih mednarodnih tekmah. Torej, tekme so se začele na takratnem republiškem tekmovanju, potem najboljši
ampak so res mogli biti najboljši, ker konkurenca je bila kar huda, oziroma kar množična. Se pravi, da so se uvrstili na takratno jugoslovansko prvenstvo in samo najboljši iz jugoslovanskega prvenstva, kar so pa največkrat bili Slovenci, ne, ker Slovenci so skijali, niso futbaleri, to vsi znamo. In so seveda posledično imeli možnost udeležbe in na paraolimpijskih igrah in na mednarodnih tekmah, svetovnih prvenstvih. Kar je pa mene presenetilo. Kar je pa mene presenetilo, je pa pravzaprav to, da so organizirali tudi mednarodna srečanja. Recimo, gospoda sta mi omenila, da so enkrat šli na Poljsko, kjer je bilo v bistvu samo mednarodno srečanje med Poljsko in takratno Jugoslavijo v smučanju, tekih na smučeh. Glede na to, seveda, da je toliko in toliko let nazaj, so nekatere stvari verjetno tudi že utonile v pozabo, ampak vendarle, ne, se pravi, ni šlo samo za uradne tekme, ampak je šlo tudi v bistvu za medsebojna srečanja, kjer je se odvil nek dvoboj ali pa troboj med nekimi reprezentancami. Skratka, to je bilo zelo pestro. Pustimo to, da je pol recimo za uradne tekme, kot so olimpijade, svetovno prvenstvo, da so bili organizirani večdnevni ali pa včasih celo res 14-dnevni treningi, kjer so imeli pravzaprav kar bom rekel, odlične pogoje. Mnogo je bilo nekih učiteljev, prostovoljcev, pa seveda tudi plačanega dela ekipe oziroma poslanega iz strani Smučarske zveze Jugoslavije, ki so seveda potem poskrbeli za te treninge in udeležbo na mednarodnih tekmah. Mene je malce presenetilo, sicer sem zdaj slišal, da je tudi, ker ta dva gospoda sta mi predstavila, da je tle šlo predvsem za smuk. A ne, se pravi, takratno smučanje, recimo, mene je zelo presenetilo, kako je rekreacijsko smučanje izgledalo. Eden od teh gospodov mi je rekel, lejte, je rekel, mi smo vsi slepi, ki smo se zbrali, nekje smo rabili dva spremljevalca. In sicer enega so postavili na vrh proge, drugega na dno proge. Je rekel, proga je bila dolga približno 250 do 300 metrov, je rekel, in od vrha so te spustili, je rekel, prvo polovico proge te je usmerjal ta zgornji, je rekel, drugo polovico pa ta spodnji. Je rekel, seveda je to šlo predvsem za vožnjo naravnost. Eden od teh gospodov se je celo pošalil, ko sem vprašal, a ste vozili tudi kaj veleslalom? Je rekel, ma kak veleslalom? Je rekel, se nismo znali zavijati. A ne, je rekel, vse tega nas nihče ni učil, je rekel, nas so večina postavili na. In tudi uradne tekme so menda takrat bile samo v teku in smuku, ne? Ker mislim, da so zdaj, če imam podatke prave, zdaj mogoče bi tle Dušan, če je kaj zasledil, mislim, da je smuk bil pred leti celo ukinjen iz pararazporeda, ravno zato, ker je bil v bistvu prenevaren. Tako da ja, kdaj se je to končalo? Končalo se je, zdaj jaz vem, jaz se spomnim mojih dijaških let in takrat je Celje še organiziralo zimovanja, ki pa so v 80-ih letih nekako izzvenela. Zdaj, zakaj? Seveda je verjetno razlogov mnogo. Kolikor smo mi razbrali, je tako bilo nek, rečemo temu, glavni ali pa neka stvar, ki se je nekako začela. In marsikdo bo to lahko razširil še na kakšno drugo dejavnost. Namreč društva so iznenada ugotovila, da ima zveza več denarja in da bi mogla to zveza organizirati. Zveza je to formalno sicer prevzela, mnogo se je debatiralo, mislim, da so morda celo enkrat poskusili ali pa dvakrat, v glavnem, ampak to je več ali manj izzvenelo. Društva niso, ker so se zanašala na zvezo, zveza ni, ker so se zanašala na društva. In stvar je z leti šla v pozabo. Zdaj mislim, da že, ne vem, popravite me, če se motim, ampak kar se tiče društev in zveze, ne vem, če je bilo v zadnjih 20 letih organizirano recimo neko tako zimovanje. Morda se pa motim in sem zelo vesel, da se motim. Ne, mislim, da je v vmesnem času na tem področju veliko vlogo odigralo Športno društvo slepih in slabovidnih, ampak ne bi šli še tja, čeprav bomo šli tudi tja. Ja, sej, zato pravzaprav jih niti nisem omenjal, poleg tega pa športno društvo, vse kljub
vsemu ne sodi v okvir Zveze slepih. Ne. Se pravi, govorim o društvih, tako kot so včasih to organizirali. Jaz bi tlele morda poudaril še nekaj, kar je pa morda mečken izven današnje teme, ampak glede na to, da ostajamo v zimi, mislim, da bo kar pasalo zraven. Torej, smučanje danes, smučanje slepih, pa smučanje slabovidnih. Mi vedno rečemo smučanje slepih in slabovidnih. Razlika med smučanjem slepih in slabovidnih je približno taka, kot kar med slalomom pa smukom. Ne? Verjetno bo tem tudi gospa Katjuša, ko bo govorila o spremljanju, vedla oziroma bo kaj več povedala o tem. Namreč to se prepogosto daje v isti koš. A ne? In tukaj bi pravzaprav mogli biti bolj eksaktni, kar se tiče teh poudarkov. Ne? Namreč vemo, kaj pomeni voditi slepega smučarja po smučišču. Res je, da je danes vsaj smučarje slepe, ki jih jaz poznam, pravzaprav ta, kot je Brigita na začetku rekla, ali smo nori, ne? Ta norost mečken na višjem nivoju, čeprav so tudi včasih, gospoda sta mi tudi omenjala, recimo nesreče, ki so se zgodile, ne? Nekatere so bile kar hude, moramo tudi vedeti, da v tistih časih ni bilo čelad oziroma jih niso uporabljali, tudi ni bilo nekih kombinezonov, kjer si vseeno malo zaščiten in tako naprej, skratka, in se je dogodilo tudi na uradnih prvenstvih, recimo povedala sta mi primer iz jugoslovanskega prvenstva, ker se je nekdo zaletel v drevo, no in potem sta mirno rekla, ja, in tega človeka so pač odpeljali v bolnico, ga tam probali nazaj se staviti, mi smo pa mirno tekmovali naprej, ne. Skratka, ni bilo tu... Skratka, jaz bi tu opozoril na to, da bi bilo mogoče večkrat bolj zarazlikovati. Ne. Slabovidni, vemo, kako rabijo spremljavca, nekateri celo, ne, a ne, se pravi, nekateri še toliko vidijo, da so samostojni, dočim slep pa brez spremljavca, oziroma, bom rekel celo tako, brez zelo usposobljenega spremljavca. Ne. In ne nazadnje dovolj korajžnega. Ne, pravzaprav nima na smučišču kaj početa, ne. Tako da to je ena taka stvar, na katero bi jaz upozoril oziroma bi jo poudaril. Pa še eno stvar bi, a ne, mi pri teh zimskih športih, pri teh zimskih radostih pozabljamo na en relativno preprost šport za slepe. Drsanje. Drsanje sploh na naravnih drsališčih je pravzaprav v primerjavi z smučenjem zelo, zelo enostavno. Torej, tudi govorim o slepih, se pravi, spremljati slepega na drsališču sploh. Je pa res, ne, da vprašanje, koliko bo še naravnih drsališč v Sloveniji, glede na to, da pri +10 pač jezera ne zamrznejo več. Ker smo omenjali že športno društvo, ja, čudovit poizkus, oziroma ne samo poizkus, ker to je vrsto let tudi bilo, ne. Torej, vsa pohvala in zahvala gospodu Habjanu in njegovi ekipi, ne, ker tu brez kupa spremljavcev, prostovoljcev in tako naprej sploh ne gre. In to se je začelo, mislim, da z mladinskimi tabori in tako naprej, pa ne samo smučarskimi, ampak tudi drugimi. Ne, tako da škoda, da je to nekako usahnilo. Ne. Sploh za smučarijo, ker je bil gospod Habjan za svojo ekipo pravzaprav sposoben speljati od tekmovanja do tekmovanja v teku na smučeh in tako naprej. Škoda, ker se je to končalo. Je pa seveda nov poizkus, ki se že tudi vrsto let dogaja, kar je pa zelo pohvalno, je pa ta dan na snegu, ki ga organizira, mislim, da Lions klub. Je čudovit poizkus, ki se že kar nekaj let traja in to pravzaprav daje nek navdih, no, da morda pa vse te smučarije, ki je nekoč očitno bila precej razmahnjena, vendar le še ni konec. Ne. Zdaj jaz bi samo še to mogoče poudaril dve stvari, zakaj so včasih, torej po besedah teh gospodov,
Zakaj so včasih težili k večdnevnemu smučanju? Večdnevno smučanje, predvsem zaradi tega, ker je, moramo vedeti, za slepe vsa ta mobilnost mečkam problematična. Ne? In recimo, ravno za dan na snegu lahko rečem, da so mi ljudje rekli, da enostavno je preveč energije vložiti v vso to pakiranje opreme, pa samo pot, sploh če si še malo odle, ne? Zato, da si pol v bistvu en dan na snegu. Ne? Preveč energije gre sploh za slepe in tudi iz svojega stališča lahko govorim, da se mi včasih preprosto ni, mislim, čisto iskreno bom povedal, ni dalo v bistvu vso to opremo aktivirati, zato da sem potem sicer res užival, ampak in zato so težili k temu, da je smučanje, če smo že nekam šli, da smo šli v bistvu za več dni. Se pravi, da se je ta stvar malce razporedila, pa seveda s tem še omogočiš ljudem, ki so bolj oddaleč, ne, kjer imajo recimo, ne vem, 3-4 ure potovanja, preden pridejo na cilj, to, da se jim da se da, da bolj najdejo nek uržah, lepo rečeno, da gredo, a ne. Či za konec, mogoče, da ne bomo sam pri debati, bi jaz postavil en izziv, ali pa bi tako vse skupaj, ki so kakorkoli, ali pa ki smo kakorkoli udeleženi pri tej želji po smučanju slabovidnih in slepih, da poskušamo morda, torej, še enkrat poudarjam, vsi skupaj, ta dan na snegu raztegniti zaenkrat na mogoče vikend na snegu. Jaz mislim, da bi marsikoga privabil, se pravi sploh tiste, ki so malo od daljših krajev, pa še nekaj je, a ne, pravzaprav preidemo od besed, se pravi od neke debate, kaj bi lahko bilo, k nekim dejanjem in v bistvu bi potem čez en let ali pa čez dober let lahko pravzaprav točno videli, a se da v tem našem okolju, v današnjem času, pravzaprav smučarijo slepih in slabovidnih peljati na približno tem nivoju ali pa približno v tem obsegu, kot so ga včasih imeli. Ker moramo pa vedeti, da slepega oziroma slabovidnega tekmovalca na mednarodnih tekmah iz Slovenije v zimskih disciplinah, pa mislim, da nismo imeli že, sploh ne bom rekel, ker to so že po moje desetletja, ne samo. A če se pa motim, bom pa zelo vesel. Lepa hvala in srečno. Ivan, hvala vam za ta opis, kako so včasih bile organizirane te aktivnosti. Malo kasneje vas bom prosila še, da nam poveste o tem, kako pravzaprav smučate slepih, ampak najprej bi rada dala besedo Dušanu, ker drži roko že nekaj časa. Dušan? Ja, jaz sem samo en stavek, bom rekel. Ne, ko je Ivan rekel, da je razlika v smučanju slepih in pa slabovidnih. A ne. Tukaj sem v enem zapisu pri Tinetu zasledil, pravi takole, slabovidne je bilo težko učiti. Karkoli si slepemu povedal, si to uredil v glavi. Slabovidni pa je zaznaval sence. To pa je bilo moteče in jih je bilo strah. Slepi so bili bistveno bolj osredotočeni. Sem tok. Ok, Dušan, hvala tudi za to, ampak jaz tukaj ne bi rada, da se v tem trenutku spustimo še bolj v to. Seveda so razlike, ampak zdaj le bi jaz rada dala besedo še Gašporju, ki je učitelj športne vzgoje v centru Iris. Skozi vso zgodovino se kaže, da ima Zavod za slepe oziroma center v Škofji Loki in gotovo danes tudi center Iris eno zelo pomembno vlogo prav v zgodbi smučanja slepih in slabovidnih. Gašpar, jaz vas prosim, če nam lahko poveste, kaj pa v tem trenutku center Iris dela na tem področju? Ja, živjo. Zdaj, iz preteklosti v bistvu center Iris vedno, oziroma pač Zavod za slepo slabovidno, je vedno organiziral šole v naravi. To lahko
To je še pred mano Katjuša, pa Grega Habjan sta to organizirala. Ta aktivnost še zmeraj teče neprekinjeno, se pravi, to je zdaj že, mislim, da kar, ne vem, sigurno 20 let. Tako da to je trenutno tudi edina aktivnost, ki jo izvajamo na centru Iris v smislu smučanja slepih in slabovidnih. Enkrat na leto imamo sicer tudi športni dan, zimski, kjer je na voljo smučanje in tek na smučeh za slepe in slabovidne. Nekaj poskusov smo imeli tudi organizacije, kot to se še Katjuša spomni, kot nekakšen dan za smučanje. Nekako smo probali tele mlajše kategorije, ki ne pridejo v poštev, mogoče toliko za tale cerkno, da bi mi mogoče na mlajših kategorijah kaj naredili, smo, mislim, da ene 2 leti poskusili. Nekaj odziva je bilo, potem je pa to kar nekako zamrzlo. Ni bilo več odziva, bilo je tudi nekako na prostovoljni bazi, a ne? Organizirali smo to v soboto, a ne, učitelji imamo nekako urnik od ponedeljka do petka, potem je pa vsak, ni bilo nekako več interesa, no, da bi ob sobotah še, se še to organizirali. Mogoče, a ne, ampak to je tako kot pri vsaki stvari, se nekje stvar zaključi pri denarju, a ne. Tako kot recimo, ki organizira, a ne, gospod iz društva z Nove Gorice, a ne, ki imajo dan na cerkno, a ne, ni problem organizirati dvodnevno varianto. Jaz mislim, da je bolj problem v denarju, a ne. Zaston dobiti ekipo, a ne, v teh časih, ki bo to vse na prostovoljni bazi, da bo žrtvovala cel svoj vikend, a ne. Ne vem, no, jaz mislim, da se tudi vse te zadeve, ki so bile, pa so od golba do vsega, ki je presahnala, ne, se konča pri denarju, a ne, ker zmanjka denarja, a ne, potem vse ostane na bazi prostovoljstva, to je pa težko dobiti neko veliko ekipo, no, tako da trenutno, kar se tiče centra Iris, šola v naravi teče, letos jo imamo spet ponovno v šoli, v centru šolskih in obšolskih dejavnosti v Kranjski Gori, letos je kar močna ekipa, je pa treba tudi dodati, ne, da to zdaj ni več center Iris, oziroma Zavod za slepo slabovidno mladino, kot ga poznamo, a ne, to je v bistvu dejstvo, to je treba kar pošteno povedati, da v bistvu, kar je slepih in slabovidnih učencev, dijakov, jih je večina v inkluziji, a ne. Se pravi, tukaj pri nas na Langosovi je zelo majhna populacija in je večina v tisto, ampak dobro, to je neka druga tema, to ne bomo zdaj odpirali, ampak a ne, tudi nimamo nekega stika toliko velikega, nimamo neke baze, no, tako da se to lahko tudi se Katjuša kaj na to naveže, ker smo že imeli že od nekdaj težave, ker pač ni bilo vpisa in na mobilni oziroma v inkluziji ni takega stika, ne poznaš toliko učencev, nimaš jih vsak dan, nimaš stika vsak dan z njimi in težko tudi neke športne aktivnosti izvajati. No, tako da jaz ne bi zdaj preveč dolgovezil, tako da to je, kar se tiče trenutno centra Iris, no. Gašper, jaz imam za vas še 2 vprašanji. Maks, vidim, da držite roko in boste dobili besedo, ampak Gašperju se potem zelo mudi naprej. Tako da mene zanima, a v šolo v naravi vključujete tudi otroke iz inkluzije? Ja, seveda, vabimo učence, ki so tukaj in v inkluziji. Se pravi, mi imamo letno šolo v naravi in zimsko šolo v naravi. In tam so vabljeni otroci, ki so tukaj, oziroma učenci in učenci iz inkluzije. Zdaj, glede na to, da tukaj skoraj nimamo nič več v bistvu učencev, a ne, je večina udeležbe zdaj s strani inkluzije in pa kombinacija z avtisti, a ne, tako da ne gre več zdaj za smučanje striktno slepih slabovidnih, ampak kombinacija slepih slabovidnih plus avtisti, a ne. A mogoče lahko rečete še kakšno besedo o specifiki učenja smučanja slepih slabovidnih otrok?
Ja, zdaj nekaj so že predhodniki povedali, tako da tukaj ne odkrivamo neke tople vode, ostajamo kar na klasičnem učenju ena na ena, oziroma vodenju ena na ena. Ne uporabljamo tudi teh elektronskih pripomočkov, ampak samo se pravi vožnja slepi ena na ena, slabovidne probamo združiti v manjše skupine, tisti, ki toliko vidijo, da lahko smučajo, se pravi z enim učiteljem, dva ali trije slabovidni, ampak to so slabovidni, ki imajo res tukaj dokaj še dober vid. No. Močno slabovidni in slepi pa pač smučamo ena na ena, ne. Tako pa z zvočnim usmerjanjem. Uspešni smo tukaj, ker vsako leto imamo kakšnega začetnika v šoli naravi in v tistih 5 dneh vsi načeloma, bi rekel, se naučijo smučati, grejo samostojno na vlečnico. Tako da jaz mislim, da neka 5-dnevna strukturirana, strnjena varianta je dovolj, da naučiš slepega smučati. No, tako. Najlepša hvala za vse, kar delate in za to, da ste si danes vzeli čas, da ste z nami. Ja, Jaz jaz vas bom bom kmalu samo od zapustil, no, vas tako da sem. poslovila, ker vem, da Ja. odhajate. Okay. Tako da najlepša hvala. Ja, ni za kaj. Max, Ja, lep izvolite. pozdrav, dober dan. Pozdravljeni. Me veseli ta tema, če lahko prevzamem besedo. Ker me spomini, žena je nazaj izpred 60-ih let. Jaz sem namreč takrat v Zavodu za slepo in slabovidno mladino pričel ravno z smučanjem v tej šoli. Pa mogoče povem še, ko marsikdaj kdo to še ne ve, kako smo imeli takrat. Imeli smo na izbiro veliko smuči. Takrat je šola nabavila smuči, ne vem koliko parov, tako da je lahko cel razred šel, ko smo imeli potem take zimske počitnice na Rakitno, pa smo tam stanovali za cel teden, pa imeli tudi med drugimi organizirane smučarske tečaje. In tam so nekako pognale moje korenine, ki sem potem kasneje tudi prišle v tekmovanje, ne sicer v taki veliki, kakor je prej Štefan to opisal. Jaz sem bil bolj tu na republiških tekmovanjih v smučarskem teku, pa mislim, da je bil pol enkrat tudi slalom oziroma veleslalom na Rogli, pa na Uratečah je bil smuk, pa tudi na Okroglem je bilo tekmovanje. Tako da te spomini, pa kako smo se takrat učili, pa pomagali en z drugmu, so mi še danes prav v živo segli v dogajanje tistega časa. No, toliko sem se hotel zdaj temu oglasiti, da so slepi pravzaprav in slabovidni lahko s tem športom ukvarjajo, samo treba je res dati jim nekako spodbudo, nuditi tudi kakšno strokovno pomoč in se da marsikaj tudi iz teh ljudi izluščiti, ne samo kot rekreativne športnike, ampak tudi tekmovalne. Tako, hvala lepa, mislim, da nam predolg. Max, hvala vam. In če kdo tukaj med nami ve, koliko je potrebno za to, da slepi in slabovidni zares lahko smučamo, je pa to gotovo Katjuša. Katjuša, pozdravljeni. Zdravo, zdravo. Vi ste na več različnih načinov imeli priložnost sodelovati pri smučanju slepih in slabovidnih. Bili ste učiteljica športa. In jaz vedno bolj odkrivam, da je to ena res ključno delovno mesto v življenju slepih in slabovidnih. Potem ste pa tudi vodili center Iris.
Ja. Velik del časa ste bili pa tudi zraven pri Športnem društvu slepih in slabovidnih. Ja, res je. Jaz sem s športom povezana pač že vse svoje življenje. Kot v osnovni šoli sem smučanje trenirala, potem sem ga zamenjala za košarko, sicer glede na mojo višino bi bilo ravno obratno, verjetno treba, ampak tle v Škofji Loki je bil zelo, oziroma je še skozi zelo dober smučarski klub Alpetur in tam smo trenirali in osnovna znanja sem dobila tam in kasneje še seveda potem na fakulteti za šport, kjer je pa smučanje tudi eden od pomembnih predmetov. Da bi nas kdo učil, kako spremljati slepe, tega pač nismo, ali pa učiti smučati slepe, tek na smučeh, nismo imeli nobenega predznanja. Tako da smo se vsi kolegi in Gašper in Igor, recimo, ki ga danes ni tukaj, in Grega in tudi nekaj članov oziroma članic iz medobčinskega društva Ljubljana, ki so tudi občasno sodelovali pri raznih aktivnostih na smučeh, smo bili samouki. Se pravi, treba je bilo pogledati veliko enega gradiva, tudi posnetkov. Tako kot je pa Ivan rekel, je pa potreben en velik poguma, predvsem tistih, ki spremljamo slepe in slabovidne. Tako da s tem se popolnoma strinjam, ker včasih, no, velikokrat so slepi in slabovidni bolj pogumni kot tisti, ki jih spremljamo, ali. Ivan je že en tak, da mora biti zelo dobrega in pogumnega, pa njegov brat, ne? Pa Jana Firer, ki jo poznate, to so osebe, ki rabijo sigurno zelo pogumne spremljevalce, ker so sami tudi zelo aktivni. Kar se tiče samega društva, to smo ga ustanovili še v času Centra slepih in slabovidnih v Škofji Loki, kjer smo seveda zelo veliko delali na teku na smučeh, tudi v okviru šole, ker je bilo kar precej dijakov v dijaškem domu, in smo pozimi skoraj vsak vikend hodili na Pokljuko, ali če je bilo v nižini sneg, recimo na Jeprco, smo pa med tednom hodili. Smo imeli krožek in smo se napakali v avte in smo pač veliko pretekačev. Potem smo organizirali, tako kot je bilo že omenjeno, na Pokljuki razne tabore, kjer smo tekli, smučali, tudi bordali, veliko hodili. In zelo se pa spomnim v živo enega vikenda, ko so pa se nam pridružili, se pravi, dijaki so šli domov, prišle so pa družine, slepi starši z videčimi otroki, in smo potem izvajali tudi tridnevni program za starše, slepe starše in pa za otroke. To je bilo zelo intenzivno. Ko smo, mislim, da se Brigita tudi ti tega spomniš, pa Ivan, verjetno. Skratka, malo smo učili otroke, ko so otroci imeli pavzo, smo učili starše in tako naprej. Zelo, zelo super je bilo. In vedno na koncu teh taborov je bil pa še dan za tekmo, in takrat so iz različnih društev pripeljali tekmovalce. Mene tudi žalosti to, da se te aktivnosti ne izvajajo več. Razumem vlogo centra Iris, kaj lahko naredi center Iris, kaj lahko naredi društvo, kaj lahko naredi zveza. Skratka, vsak ima neko svojo vlogo in tukaj verjetno bo potreba bolj ko neka koordinirana aktivnost, da se bi sistematično te zadeve nazaj uvedle. Ker, kot smo rekli, en od problemov zna biti cena, tudi ostali Slovenci veliko manj smučajo, ker je to drag šport,
tek na smučeh pa ni tako drag šport, no, tako bom rekla, in tukaj se lahko veliko več naredi. Tudi za moje pojme je lažje usmerjati slepega ali pa slabovidnega, če so proge dobro pripravljene, ne, če damo v špuro nekoga, ni tak problem. Tudi zelo težko je najdite neustrezne proge smučarske, da bi bile take široke, ravno prav strme, da ne bi bile preveč nasičene z smučari. Skratka, polno enih takih faktorjev, ki vplivajo na to, kako nekaj lahko uspešno speljemo ali pa ali sploh moremo speljati. Ne. Drugo, jaz osebno, ko sem vodila slepe, tudi jaz se udeležujem še zdaj, a ne, če imam le čas, se odzovem po vabilu Lions kluba Idrija in pa medobčinskega društva Nova Gorica na ta dan na snegu, ki je seveda zelo super in se ga morate vztrajati pri tem, da saj tisti, ki želijo, da imajo možnost ta dan izkusiti. Bi pa predlagala mogoče še to, da se res poskuša nekaj večdnevnih aktivnosti speljati, zato ker, tako kot je Ivan rekel, za en dan mogoče nimajo niti svoje opreme, za en dan je res toliko ene energije, da je čisto vse en, mislim, lih toliko kot za 3 ali pa za 4 ali pa za 5 dni. Ne? Tako da ugotavljamo tudi to, da je problem manjšega števila smučarjev med slepimi prav inkluzija, kot tudi pri vseh drugih športih. Prej, ko smo bili v centru slepih Škofje Loki, pa ko je bilo v zavodu oziroma centru Iris veliko več slepih, slabovidnih mladih, njih si ti lahko večkrat peljal na sneg, si jih pripravil, da so uspešno smučali, so bili tudi fizično pripravljeni. Zdaj pa v bistvu tega stika je manj. V času, ko sem bila še jaz v centru, smo se trudili, da smo na mobilno poslali športne pedagoge, da so bili tudi kot mobilni pedagogi, da so se tudi mogoče, ko so šli šolo v naravi v okviru svoje šole, da so kakšen dan se jim priključili in da so pomagali pri učenju. Tako da tukaj je res mogoče vloga vseh inštitucij, ki se ukvarjajo s slepimi in slabovidnimi, da nekaj več naredijo in predvsem skupaj, ker vsak zase smo premali, se tako se izkaže. Pomembno je pa tudi to, bom zaključila, ali pa če boš imela, Brigita, še kakšno drugo vprašanje, za me, pomembno je ta predpriprava, no. Meni se zdi, da en dan enega na smuče spraviti je zelo zahtevno. Tako kot na Triglav pela, tudi nisem, se boste prijavili, pa bomo šli na Triglav. To je potrebno zelo sistematično delati, zato ker priješ na sneg, da si ti vsaj delno pripravljen, tudi fizično. A ne? In se lahko pride potem do razno raznih poškodb, za katere pa mislim, jih noben ne želi, oziroma negativna izkušnja. Ne? In da se začne to z najmlajšimi. Kako to je večen problem, kako organizirati te športne aktivnosti za otroke iz inkluzije, ne vem, ali narediti nekaj, da se vključijo v klube, ki so v njihovem okolju, pa da se priskrbi nekoga, ki z njim dela, ne, v smučarskem klubu, ne vem, Snežinka v Ljubljani, pa da je neka dodatna pomoč prav z tega področja, ker smo tako razklopljeni, da res težko nekaj narediš skupinsko, ne vem, da jo hodil na treninge ali pa na neke vadbe v Mariboru, v Ljubljani ali kjerkoli. To se je pri plavanju predlagal, pa tudi ni bilo uspešno. Ne? Tako da tukaj bi bilo treba razmišljati mogoče na en drug način, kako približati to smučanje ali pa tek na smučih slepim in slabovidnim.
Povsem se strinjam, da sta to dve čist različni, dva različna pristopa. In mogoče bi bil, razmislek tudi v tem, da se na smučarski zvezi nekaj naredi. Vem, da so bili poskusi, ampak smučarska zveza pač tu treba eno pobudo, nimajo tega znanja. Vidim, cilj je tudi nekaj na tem delal. Pa so imeli nek mednarodni kemp, pa mislim, da je en, da je Tadej, a ne, Grumov šel takrat na ta kemp na Roglo ali v Kranjsko, nekje so imeli. No. V glavnem, več poskusov je bilo, samo ne vztrajamo, se mi zdi, da imamo s tem malo težave in se opuščajo dobre prakse, oziroma ni nekoga, ki bi res naprej gnov, predvsem pa se mi zdi, da je potrebno, da aktivnost pride od slepih in slabovidnih, da si to želijo, a ne? Da to potreba je, ne da recimo jaz se aktiviram, pa rečem, zdaj bomo pa na ta projekt prijavili, on projekt prijavili ali pa karkoli, in potem iščemo te posamezne primere, ki bi se vključili in na silo nekaj delamo. Tako da, če je potreba oziroma želja strani slepih in slabovidnih, da se to nazaj obudi, je treba fajn na glas povedati. Na nas, ki pa poznamo te stvari, ali strokovnega, ali socialnega, ali z kjerkoli drugega vidika, je pa, da to priložnost poskušamo pač dati slepima, ne? Da iščemo priložnosti, da se to nazaj obudi. Še zadnja stvar, mislim, da je bil Alen Kobilica tisti zadnji, nek, rekla, tekmovalni slep smučar, ki je pa tudi opustil zadevo, ne? Tako da se je vrgel v triatlon ali v duatlon, ne vem zdaj točno. Skratka, on je preko Vidim cilja in preko promocije smučanja tudi sam želel nekaj narediti, pa očitno je tudi obupal. Tako da, tok. Tjuša, hvala. Jaz se res strinjam z vsem, kar ste povedali. Že zgodovina sama kaže, a ne, včasih, Dušan, v tvojem članku sem prebrala, so povezovali alpsko smučanje, tek na smučeh in celo turno smučanje in pohodništvo, a ne. In ja, tudi jaz si težko predstavljam, da bi se tega resno lahko lotili, brez da bi bile vse te stvari povezane, ker ja, mislim, da je pohodništvo tudi ena zelo dobra možnost, kjer se krepi kondicija in pač telesna pripravljenost, ki je pa bolj potrebna za smučanje. In zelo se strinjam tudi s tem, da bo verjetno samo ena organizacija premalo, ne glede na to, koliko močna je na nekem področju. Se strinjam, da se bo tukaj treba zelo povezovati. Zdaj pa dajem besedo še Igorju, ki bo pa danes nam povedal stvari v bistvu iz svojega zornega kota kot predsednik Medobčinskega društva slepih in slabovidnih Nova Gorica, in kot predstavnik Lions kluba, ki je pa, kot smo rekli, tisti organizator, ki v tem trenutku organizira poleg centra Iris še edini organiziran smučarski dogodek za slepe in slabovidne, Dan na snegu. Igor, pozdravljen. Živjo, živjo. Se slišimo? Dobro se ti sliši. Odlično. Ja, mislim, Katjuša in Gašper sta dejansko povedala vse. Tudi ta pobuda, mi smo bili mlad Lions klub in smo iskali zgodbo in glede na situacijo, ki sem jaz videl, da v klubu je ogromno bivših trenerjev smučanja in dejansko tisti ljudi, ki smučajo in neke želje, in na konc koncu predvsem to sodelovanje z hotelom Cerkno, ki pač skrbi za smučišče, smo probali to zapeljati vsaj na en dan. Kar sem tudi na zvezi skrbel takrat za mlade, sem slišal, da je pač bila pobuda, da bi probali obuditi vsaj kakšen dan na snegu. Sem jaz pač naše nekako prepričal, tle ima največje zasluge Katjuša, ki bo lahko povedala,
Mislim, da smo imela kar ene 2 dni ali koliko 3 dni, Katjuša, si prišla v samo Idrijo na sestanke in je izobraževala ljudi. Mislim, da je klub se odločil za to izvedbo. Ni bilo kar tako, je bilo tle ogromnega izobraževanja, individualnega. Ljudje so si pogledali tudi gradivo, kar ga je pač bilo na spletu, in s Katjušino pomočjo smo dejansko, koliko, mislim, da je nek 7 let nazaj, to zalaufali. Ampak leta se spreminjajo, lastniki se spreminjajo, mislim, pač lastniki smučišča so tu drugi, in vprašljivo je še, koliko časa bo tudi ta dogodek še trajal. Res je, oba sta povedala, da ljudje, ki so profesionalci, imajo ogromno obremenitev, in to na koncu koncu so bili ljudje, ki so bili na vodilnih mestih, ki so želeli nekaj pomagati in so dejansko vsi vzeli ta čas. Poskrbeli smo za kompletno strategijo, to se pravi tudi za, ker cilj nam je bil res, da grejo družine na sneg. Poskrbeli smo tudi za otroke, predvsem iz izkušenj, in to je bilo, da so dejansko tudi marsikdaj, in to mogoče nekateri prvič ali pa zadnjič v življenju, so bili otroci in starši na smučišču, ne glede na to, kdo je smučal, kdo ni smučal. Letos bomo letos probali še speljati, kaj bo pa za naprej, pa ne moremo obljubiti. Igor, hvala za to. Jaz verjamem, da mi vsi držimo pesti, da bi našli nek način oziroma pot, ne da bi se to končalo, ampak da bi se razširilo. Med slepimi in slabovidnimi je interes za to. Mi smo letos že naredili tako majhno povpraševanje, kakšen je interes po večdnevnem smučanju, in se je odzvalo kar veliko ljudi. Bo pa verjetno potrebno iti v organizacijo nečesa podobnega, kot na nek podoben način, kot je delalo športno društvo, ker je interes tako med družinami slepih in slabovidnih otrok, med posamezniki, ja, in tudi pač družine slepih in slabovidnih staršev. Ja, se strinjam s tabo, samo tukaj moramo vedeti, da dejansko smo pač, to se ljudje, ki nimajo nič s lepimi in slabovidnimi, pač odločili, da en dan bojo pač to riskirali. Vemo, da ljudje postajajo zmeri starejši in da so tudi druge obveznosti, kot je Katjuša povedala. Jaz mislim, da je Katjuša jasno in glasno povedala vso vsebino, kje dejansko so problemi, in isto je tudi Gašper. Ne moramo mi pričakovati od nekih Lions klubov, lahko pričakujemo kot podporo, ampak dejansko pobude, ne vem, pač veva oba, da delamo s terenom, na terenu se stvari spreminjajo, na koncu koncu otroci vemo, da pač je inkluzija daje svoje, in tudi če pogledam društvo, ki ga vodim, vpis je, bi rekel, mladih ljudi minimalen. In še tisti otroci, ki se vpisujejo, so dejansko dodatne motnje, drugače je pa vpis na 65 in več, tega je zmeraj več, in tako da dejansko je treba realno pogledati tudi, kot Katjuša pravi, to je za celo Slovenijo, za eno organizacijo, za več pa ni, se strinjam čist. Je pa logistika, predvsem kako pripeljati ljudi na dejavnost, to pa vsi vemo, zelo potrebna, ne? Da dejansko vsi mi potrebujemo prevoze, potrebujemo organizirane zadeve, kar pa nam tudi tle ne šepa, ampak je tudi tle velik finančni zalogaj, če pogledamo, da javne prevozi so urejeni, kaj pomeni, vam iskreno povem, tudi imeti kombije kot društvo, zalogaj je kar velik, kaj ti stroški nastajajo ogromni, in kakršenkoli, recimo, ne vem, poškodba na kombiju, to so dodatna sredstva, ki jih noben ne zagotovi. Tako da, ja, bo kar zanimivo. Brigita, lahko še jaz eno besedo? Seveda. Ja, tako kot je rekel Igor, ni to neka huda znanost, da bi mogel ne vem kaj vse narediti, da bi nekdo znal učiti, ne? Ampak eno osnovno znanje smučanja in pa nekaj ur enega izobraževanja pa vsak potrebuje.
zato da se potem bolj počuti bolj sposobnega, bolj kompetentnega. To so bili recimo v klubu vrhunski smučarji, učitelji smučanja in ne vem kaj še vse, ampak ko ti moraš z nekim slepim iti, a ne, ki pa dobro smuča, tako kot je Ivan, pa tako Jana, pa tako naprej, a ne, jaz recimo pri Jani vsako leto drugače spremljam, zato ker se njen vid toliko spreminja, od začetka sem imela neko živo bundo, pa ne vem kaj, da me je videla in me je sledila, zdaj sva se že držale, me je že tipala zraven, ja, slej ko prej, verjetno, pa je ona motorično zelo sposobna, slej ko prej bo prišla do variante, ko bom pa tudi jaz mogla z radijsko povezavo mogoče smučati, ker še nikoli nisem, pa znam. To zna Igor, zna Gregor. Jaz pa tega še nisem, ne vem, če Gašper je že kdaj to delal, a ne? In tudi mi se sprot učimo, predvsem se pa učimo tudi od slepih, ki nam povejo, kako. In tukaj ni enega recepta, kako zdaj nekoga spremljati, zato ker se moraš vsakmu posamezniku prilagoditi. To je ena stvar, druga pa mogoče res je problem v tem, da v društva, to vsa društva opozarjajo, vaša društva opozarjajo, da ni mlajših članov. A ne? Medtem ko center Iris ima pa pregled nad skor vso populacijo slepih in slabovidnih, seveda to ne sme pač širiti naprej, ampak tam se vidi, kolikšna je, ne vem, 300 otrok je, a veste, v mobilni službi, vsej jaz se spomnim te številke, se pravi, ne, 350 otrok je po Sloveniji od predšolskega do konca srednje šole. To je kar velika in če 10 izmed teh dobiš, da smučajo, je 10%, mislim, ali ne vem koliko, 30 je 10%. Skratka, tukaj vi kot zveza pač delujete na vaših članih, ampak mogoče bo pa s to aktivnostjo, ko jo boste širali ali pa da se samo priključite neki drugi organizaciji, tudi kakšnega člana več dobili mladega na ta način. Mogoče, mogoče pa tudi ne, ampak vi se morate odločiti, za koga boste to delali. Ali za slepe in slabovidne, ali samo za svoje člane. Če boste samo za svoje člane, potem imate tako bazo, če boste pa širše, imate pa drugačno bazo, a ne? Tako, v tem pogledu, a ne? In tudi, če se nekaj bolj širi, primer samo, ker ne vem, dokdaj imamo čas, recimo, verjetno je bilo težko najti ljudi, ki bi prišli na trening weightliftinga. Slučajno, jaz to tudi poznam, tega Martina, ki moja hčerka tam trenira, in koliko je bilo težko, da je dobil, ne vem, 2, 3 osebe, ki so prišle na ta trening, da bi jim predstavil, ker weightlifting je pa stvar, ki lahko v kateri lahko tekmuje slep z videčimi. Sploh ni nobene ovire. A ne? Je to eden redkih športov, ki ni ovire. In koliko je težko enega po enega dobiti. Tako da tle je potrebno, če med svojimi člani iščete. Če pa to širše iščete, pa to malo drugače. Ne? Ampak jaz vem, da ste vi ustanovljeni za svoje člane. To je meni jasno. Ne? Ampak če se pa nekaj poveže, širše se pa da mogoče tudi kaj drugega narediti. Tako da, evo, toliko še z moje strani. Katjuša, hvala. Ja. Jaz mislim, da v Sloveniji v tem trenutku še kar nekaj stvari obstaja na področju smučanja slepih in slabovidnih. Kar nekaj je še ljudi, kot recimo vi, Katjuša, ki znate spremljati. Kar nekaj je še organizacij, ki so pripravljene delati na tem. In ja, jaz si želim, da ne bi vsi skupaj dovolili, da bo zgodba zdrsnila čez rob in bo res potrebno, da se najprej zruši čisto vse, da bomo potem morali delati stvari od začetka. Ker zdaj se sliši, ja, problem so prostovoljci, problem so finance, ampak potem bo pa problem vse. Ok, in gremo še k eni stvari, ki
V Sloveniji še vedno je. Veliko smučišč je pripravljeno priti slepim in slabovidnim naproti tudi z brezplačnim smučanjem oziroma s polovično ceno za spremljevalce. In vse, ki bi vas zanimali, kakšni so popusti v letošnjem letu na različnih smučiščih, vas vabim, da si to tabelo pogledate na spletni strani Zveze društev slepih slabovidnih. Mogoče zdaj tukaj na tem mestu ni smiselno, da jaz za vsako smučišče posebej navajam, kakšni so popusti. Mislim, da je pa primerna priložnost, da se zahvalim v imenu vseh slepih in slabovidnih smučarjev, vsem smučiščem, ki so nam pripravljeni prisluhniti in nam tudi na ta način priti nasproti. Jaz si želim, da je današnja Zoom kavica en tak, mogoče prvi v nizu, ali pa vsekakor si želim, da ne zadnji, no? Sporočilo slepih in slabovidnih, da si želimo smučanja, da smučanje slepih in slabovidnih je možno, da je v Sloveniji še nekaj organizacij in tudi posameznikov, ki so na tem področju naredili zelo veliko, in verjamem, da je marsikdo od njih pripravljen tudi še kaj narediti. In ja, upam, da se bodo želje in energije vseh udeleženih združile, in bo rezultat tega pač ne konec smučanja, ampak nadaljevanje v eni obliki, ki bo dostopno in primerno za vse. A bi kdo od udeležencev ali pa gostov želel še kakšno stvar reči za konec? Da je teren, ki je zavod delal, da je to bilo lažje. Tam si organiziral v zavodu, tam ni bilo treba nikjer iskati po Sloveniji te člane. Danes pa je ta inkluzija, pa jaz mislim, da se bo to precej poslabšalo sodelovanje, ker težko jih bo vse zbirati. V zavodu smo imeli tudi razne tečaje na okroglem ali pa na oskovnici. To je bilo bolj enostavno speljati. Ker smo bili vsi v zavodu. Pa enaki smo bili, ne? Tam je družabnost bila, tam pa fratjene tuje noter, jaz ne vem, kako bi se to jaz tu znajdu pa jih med vsemi. Kaj smo se pa poznali, ne? Toliko. Inkluzija bo precej pokvarila, no, jaz mislim. Kar se tega smučarije tiče. Ja, jaz se strinjam, da je inkluzija precej otežila zadevo, samo to nas ne sme razorožiti oziroma, da ne delamo naprej. Vemo, kje so težave, najdete je pa treba rešitve, na kakšen način pridati do mladih, ki bi radi smučali. Jaz se tudi spomnim, v centru smo dobili opremo, smo jo posojali tudi učencem v inkluziji. Mislim, lažje oprema sploh ni problem, no, konec koncev se mi zdi, da to se lahko tudi z donacijami pridobi in se posoja in sploh ni težava. Predvsem je to, da imamo strokovnjake, da imamo en sistem postavljen, no, za to, da so neki treningi in da gremo iz teh okvirjev, da moramo k sebi vse vleči, ampak dajmo se razpršiti, ker slepih je toliko malo, hvala Bogu, in moramo, a ne, in recimo opogum tudi tiste, ki so kasneje oslepeli, pa so včasih smučali. Jaz sem prepričana, da oni se bojijo, kaj se jim lahko zgodi, ker vejo, kako to zgleda. Najlažje je učiti slepe, zato ker ste omenili prej tudi ostale stvari, tistega, ki je od rojstva slep, ki ne ve točno, kaj ga čaka, ali na cesti orientacija, ali ne vem, v kuhinji, ali kjerkoli, pač se veliko več upajo, veliko težje je nekoga pripraviti, ki je videl, ker ve, kaj se mu lahko zgodi,
Ampak variant je kar neki. No. Tudi se mi zdi, da lahko tukaj očesna nekaj naredi, pa vzpodbuja, ker dobi ljudi na celostno rehabilitacijo, da lahko centri res, da lahko zavodi, da lahko neke invalidske organizacije, druge ali karkoli. Skratka, veliko nas je, olimpijski, paraolimpijski komite, zveza učiteljev smučanja. Tle treba samo povezati klube med sabo, tle treba enega dobiti, ki bo mal povezal vse skupaj, pa se pa vidi, kaj lahko naredimo, ker mi zdaj razmišljamo sami znotraj sebe. In se vrtimo v krogu, po moje, medtem ko nekdo zunaj mogoče malo drugače razmišlja in je lahko lih tista zadeva rešitev za ta problem. Tako, evo. To Lahko je se še jaz moja malo, zaključna misel. se lahko še jaz malo vključim. Seveda. Zelo na kratko bom nekaj povedal, ki je tako, se mi zdi, da precej reprezentativni pokazatelj, kdo more to. Ne? Pred mnogimi leti, ko sem jaz bil še aktivni računalničar, recimo temu, je eden izmed predsednikov zveze razglasil, kako se na področju računalništva v slovenskem ni nič zgodil in da je treba vključiti. Mislim, da se reče Društvo informatikov Slovenije. No, morda naziv ni čisto točen, ampak tam, tu nekje smo. In smo enkrat se dobili na zvezi trije magistri informatike oziroma računalništva, oziroma skratka, res same glavce. Ne. Ta umeni, mislim, ta predsednik in jaz kot pač eden izmed slepih, ki nekako šla tam neki računalnik. Ne. No, potem smo debatirali uro, dve, pa kaj je bilo, pa kaj ni bilo, pa kaj bi lahko bilo, pa tako naprej. In nikakor nismo mogli zaključiti, dokler ti magistri niso sami rekli. So rekli, res, mi smo strokovnjaki informatike. To si že lahko prilepimo. Pojma pa nimamo o JOS-u. Pojma pa nimamo o tem, kako slepi delajo z računalnikom. Kaj hočem s tem povedati? Se pravi, če mi sami, se pravi, tu je pa predvsem najbrž Zveza slepih plus društva, sami ne bomo od nekoga izven pričakovati, da bo ne vem kaj premaknil. Jaz se strinjam s Katjušo, seveda se potem vključi tega, onega, gor, dol, se skoordinira in smučišča in ne vem, te, one. Ampak štart, torej nekdo, ki je koordinator, pa mora biti in jaz bi pozval, da se mi kot zveza, kot slepi, pravzaprav ne, torej da prevzamemo, v bistvu rečemo temu to odgovornost in rečemo, pravzaprav to bomo mi skoordinirali, to bomo mi probali izvesti. A ne, ker zdaj debatiramo uro pa pol, pa več ali manj samo to ugotavljamo, kaj se ne da. Seveda je čas drugi. Včasih niso čelad uporabljali, recimo. Meni je to fascinantno bilo, da so se v bistvu tam po enem bregu dol spuščali brez čelad na glavi. A ne, niso uporabljali teh brežičnih povezav, ker je seveda to bilo, to je vojska imela, pa morda še policija, pa je bilo pa konca. Ne. Ampak jasno, da je čas drugačen. Ampak če bomo mi samo rekli, ja, zdaj so pa, zdaj pa mladina v rednih šolah, zdaj se pa nič ne da, ja, pol nismo kaj daleč prišli. Ne. Mene bi zelo zanimalo, kaj se da. Ne. In pravim, Zveza slepih oziroma društva moramo biti tista. Tle je pa spet seveda neka filozofija zadnjih desetletij, ne, ker se je v bistvu razceplo ravno to društvo pa zveza, ne, in od takrat naprej se je marsikaj končalo. Pa še ena misel, Katjuša, če bi obstajalo prvenstvo, svetovno prvenstvo spremljevalcev slepih, ne, in bi jaz bil selektor naše reprezentance, si upam napovedati, da sigurno dobimo medaljo. Mi imamo spremljevalce, jaz sem kar z nekaj spremljevalci smučal in tudi od ostalih smučarjev slišal, tudi o tistih, s katerimi jaz nimam izkušenj. In kot sem rekel, jaz mislim, da Slovenija, glede na število slepih, pa tudi število prebivalcev, lahko po moje kar kompetentno govorim, da imamo čudovito ekipo spremljevalcev, ki so se zelo usposobljeni spremljati slepe in seveda slabovidne. Ne. Je pa tako, ne, kot je Katjuša prej omenjala, seveda prvi pogoj je, da je sam spremljevalec vrhunski smučar, ker če se spremljevalec ukvarja, tako kot je eden mi pravil, da se mu je pred desetletji zgodil, da sta smučala z enim spremljevalcem, ker je spremljevalec zadaj padel, potem je pa slep smučal sam naprej. Ne.
In kam je preletel med eno mladino, ki je bila v šoli v naravi. Ne? Ampak sreči se je izkazalo, da mislim, pač sreči se je vse dobro končalo. Ne? In rekel, šele potem sem jaz pogruntal, da spremljavca zadnji sploh nimam več. Ne? Tako da, ja, mislim, da kar se tega tiče, samih spremljavcev, mislim, da je to stvar, s katero se pravzaprav nam ni treba o tem skrbeti. Ne? Tudi mislim, da je pripravljenost med temi še zmeri, znanje pa tako in tako. Se pravi, pa še eno stvar bi povedal, zmeri rečemo o denarju. Seveda, denar je potreben, za vsako stvar je potreben denar. Ampak tukaj se definitivno pozablja ena zadeva, ki sem pa jaz precejšen zagovornik, je pa tudi lastna udeležba. Se pravi, zakaj ne vemo, od kje je ta filozofija, da bi slepi mogli imeti kar nekaj vse zastonj. Vsak more plačati smučarijo. Dobro, če nam smučišče da za spremljevalca, ne vem, popust, krasno, aplavz. Ampak vendarle, če jaz grem za 3 dni nekam smučati, ne vem, mislim, pričakovati od nekoga, da mi bo pa zdaj plačal penzione, mislim, je res malo huda. No? Tako da jaz bi tukaj definitivno poudaril tudi, da tudi mi slepi smučarji ali pa slepi zimovalci, ne, da še vključimo še druge športe, seveda je nam tudi v interesu, oziroma smo tudi sami pripravljeni kaj zraven prispevati. Ne. Se pravi, ni zdaj tlele samo, da mora biti vse zastonj, pa se mu udeležil, drugače se pa ne more. Če se pa kdo slučajno ne bo udeležil, ko bo mogel sam prispevati, to je pač njegov problem. Tako, ja, pardon, spet sem se razgovoril. Se popolnoma strinjam in tudi to, da nisem mislila jaz, da bi mogel nekdo zunanji biti pobudnik. To ne more biti, to mora biti zveza ali karkoli, ampak da se spusti noter, da se Ja, širše pogleda, kaj se lahko naredi v tako. tem smislu. Ne? Ja, In koordinator tudi pa zveza. o sofinanciranju in tako se popolnoma strinjam, ker je vrednost tega dogodka veliko več vredna potem za vsakega, ki mora nekaj zraven dati. Pa Tudi če to, je ja. to 50 evrov ali pa No, 20 ja. evrov, samo da nekaj je, to se pa jaz strinjam. Absolutno. Dobro. Jaz se vsem navzočim zahvaljujem za sodelovanje, vsem se zahvaljujem tudi za vse tisto, kar ste v vseh teh letih naredili za to, da mnogo slepih in slabovidnih zna smučati, da je mnogo slepih in slabovidnih prav zaradi vas imel možnost smučati in ohranjati svoje znanje. In ja, želim si, da bi združili svoje moči in pač se usmerili v iskanje rešitev, ne pa ovir. Ja, veliko jih je, ampak pač res verjamem, da s skupnimi močmi zmoremo najti rešitve zanje. Hvala, srečno. Hvala. Lep pozdrav. Hvala. Hvala. Zdrav.